Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Prišel je ta čarobni december in dve leti je bilo tako, da nismo mogli biti tukaj v družbi, ker je von po kuhanem vinu, cimetu, pa tudi luči ste prižgal. Ja, res je. No, jaz sem pa res danes izredno zadovoljen, zaradi tega, ker vidim, da je manjkalo tega druženja v veselem decembru. In toliko družin, otrok in pa vseh ostalih je prišlo, da je bil Linhartov trg praktično napolnjen. Kakšni so občutki ob polnem Linhartovem trgu veselja, druženja? Jaz tako rečem, da je izredno lepo okrašen, da je bilo tudi veliko pomoči prostovoljcev in pa pravzaprav lahko ugotovim, da so tudi stojnice, da je veselje in tega, bom rekel, si želimo vsi v veselem decembru. Vsem si pa želimo miru. Ja, seveda pri vsem, kot je situacija v svetu, si pa res želimo ta mir in pa spokojnost, ki jo trenutno pa imamo tudi v naši Sloveniji. Hvala za pogovor in lep večer vam želim. Hvala tudi vam. Vi vedno okrasite tudi Linhartov trg in tako je tudi letos. Da, pri Linhartov trgu sodelujem z pletenicami in pa v graščini, v največji niši naredimo vedno neko presenečenje in zdaj zadnja leta je to, kar nekje smo jo poimenovali Božična Antonjeta. Vi pa že leta hodite v Vatikan k papežu. Ja, od leta 2011 s kolegom Petrom Ribičem sodelujejo pri krasitvi in od leta 2013 pri božični krasitvi. Torej tudi letos gremo na pot. Kako se pripravljate letos na srečanje s papežem in na vse ostalo v Vatikanu? Na božično krasitu smo se začeli pripravljati že spomladi, ko smo pač našli ponovno novo vrtnarijo na Koroškem, vrtnarijo Jehrt, kjer bodo pač sponzorirali božične zvezde, torej slovenske božične zvezde, slovenski dizajn na glavnem oltarju in zdaj pravzaprav potekajo še zadnje organizacijske zadeve in 20. greva s kolegom na pot. Mesec december je tukaj in kakšne prireditve se obetajo v tem mesecu? Ja, pozdravljeni, no, danes smo s prižigom lučk pričeli ta praznični mesec. Kar precej se bo dogajalo v Radovljici, nas čaka praznični sejem vse vikende, se pravi petek, sobota, nedelja, vse do konca decembra. In ob prazničnem sejmu pripravljamo tudi različen animacijski program, od predstav, uličnih predstav, do delavnic za otroke, in pa še dva večja koncerta. Prvi ta koncert je 23. decembra, ko v Radovljico prihaja Gušti, in pa drugi koncert je pa 30. decembra, ko bo na odru Hamo in Tribute to Love. Seveda v Radovljici bo tudi silvestrovanje, ki ga organizira občina Radovljica in tokrat s hišnim ansamblom Avsenik. Tako da mesec bo pester, vse lepo vabimo v Radovljico. Za družine smo tudi letos pripravili družinsko dogodivščino, se pravi interaktivne točke po mestu, ki animirajo otroke, da nekako doživijo ta praznični utrip mesta tudi oni. No in tudi tokrat ste prižig luči popestrili z okusi Radovljice. Ja, mi že tradicionalno prižig lučk združujemo z zaključkom meseca lokalne kulinarike. Tako da ob prižigu se na trgu predstavi vseh 9 restauracij, ki so vključeni v projekt, z ulično prehrano, tako da je ta naš prižig lučk tudi kulinarično obarvan in predvsem zelo slasten.